takšni predstavitvi, glede na to, da gre za predstavitev programa, bo kakšno minuto dlje trajala kot običajno, sicer pa si program tudi lahko gledate natančneje na naši spletni strani. Bolj kot govoriti, kako v lepi državi živimo in kako v lepem mestu živimo, je potrebno za to mesto tudi kaj pametnega in dobrega narediti. Predvsem to velja za glavno mesto, torej za Ljubljano, kjer na osnovi naravne in pa zgodovinske danosti moramo izkoristiti priložnosti, ki so nam dane. Predvsem pa se truditi, da naredimo najbolj prepoznavno mesto v regiji. Predvsem v primerjavi s sosednjimi mesti, če se tukaj pogledamo Trst, Celovec, Graz in Zagreb. Današnjo predstavitev bom strnila nekje v tri področja, znotraj katerih bom pojasnila, katere ukrepe predvidevamo za izpolnitev ciljev, ki smo se jih zadali. Torej, prvi sklop Ljubljančan, najbolj zadovoljen meščan v regiji, Ljubljana najpametnejše mesto v regiji in Ljubljana najodprtejše mesto v regiji. Če se dotaknem najprej prvega segmenta, to je najzadovoljnejši meščani v regiji. Najbolj naravna želja vsakogar je biti zadovoljen. In Ljubljančani smo tisti, ki moramo prvenstveno usmerjati nosilce politike v mestu. Pravo informacijo o kvaliteti življenja v Ljubljani bomo dobili ne le na podlagi pravih kazalnikov in v smeri izboljševanja razumevanja potreb in možnosti na relaciji meščan-mesto, bomo uvedli tako imenovani lokalni indeks sreče. Gross Local Happiness ste verjetno že slišali o tem, mnoge države uvajajo ta indeks in tudi Evropska unija se s tem spogleduje. Ta bo merljiv in pa razmeroma objektiven pokazatelj o kvaliteti življenja, o zadovoljstvu, predvsem pa tudi sreči Ljubljančanov. Kaj bo vseboval ta indeks, naslednja področja, torej osnovni pogoj za življenje, splošno zadovoljstvo z življenjem v Ljubljani, ocena življenja za obdobje, na primer zadnjih 2 let, storitve in infrastruktura, odnos do okolja, čustveno, zdravstveno stanje, športne aktivnosti, tudi izobraženost in pa varnost. Nosilci politik bomo z njim lahko odpirali nove horizonte in pa tudi poti za spremembe. Tukaj naj se dotaknem najprej kvalitetnega in zdravega okolja. In naštejem nekaj naših ciljev, ki jih imamo. Takoj bomo pripravili akcijski načrt za izgradnjo manjkajoče kanalizacije in pa s pomočjo evropskih sredstev te projekte tudi izvedli na manjkajočih področjih v Ljubljani, to je na območju Polja, Zgornjega in Spodnjega Kašlja, delu Vevč, Starih Stožic, Tacna, Glinc, na delu Rudnika, Vič, Kozarje, Spodnje Krušice in še nekaterih drugih predeljih, kjer še nimajo najosnovnejše komunalne infrastrukture. Sporedno bomo izvedli tudi ukrepe za varovanje vodovarstvenih področij in prednostno sanirali odpadke ob vodarni Jarški prod. Ta namreč zagotavlja skoraj četrtino pitne vode za ljubljanski vodovod. V ta sklop spada tudi razširitev centralne čistilne naprave. Drugič, vsi vemo, da v Ljubljani je problematičen zrak, predvsem prenasičenost za delci PM10. Zrak se bo izboljšal z boljšo organizacijo prometa in z našim programom, da dnevno migracijo vozil pustimo na obrobju. To bo pa z ponudbo alternativne možnosti, hitra krožna linija po zunanjem obroču in tudi po notranjem obroču Ljubljane. Seveda pa z ureditvijo dodatnih P+R parkirišč, kjer jih je potrebno urediti na področju Črnuč, Rudnika in pa Šentvida, predvsem pa se izogan praksi, ki je bila v preteklem tednu, ko so tisti, ki so na območju Šentvida parkirali, dobili izjemno visoke kazni. V tem kontekstu bi rada
poudarila, da bomo še v tem mandatu sprejeli odločitev za uvedbo tramvaja ter pripravili dokumentacijo za prijavo na evropska sredstva. V širšem smislu pa seveda preiti na elektrifikacijo javnega potniškega prometa. Na področju prometa naj nazadnje, vendar pa kot zelo prioritetno nalogo omenim ureditev povezanih kolesarske mreže. Oziroma povezane kolesarske mreže, ne samo znotraj same Ljubljane, ampak tudi v povezavi za celotno ljubljansko urbano regijo. In tretjič, v segmentu kvalitete in pa zdravega okolja, prednostno se bo pristopilo k izgradnji objekta za predelavo odpadkov, predvsem v izogib morebitni izgubi 77 milijonov evrov sredstev, ki so zato že rezervirana, evropskih sredstev, naj poudarim. In pa zaradi zagotavljanja boljše in više stopne kakovosti ogrevanja, bomo aktivno sodelovali pri čimprejšnjem zagonu projekta na prehod plinsko-parne turbine v okviru energetike Ljubljana. Naslednji segment je predvsem dvig zaupanja v občinsko upravo. Vsem zagotavljamo, da bodo za vse veljali enaki pogoji. Gotovo smo še vsi pod vtisom včerajšnjih izjav, ki jih je dajal viden predstavnik mestne uprave, gospod Gajšek, ko je investitorja nagovarjal, da prične z deli, čeprav še nima vseh dovoljen. Kaj takega se pri nas ne bo dogajalo, predvsem pa je nespodobno, da potem prelaga svojo odgovornost na kolegico, ki podkriva drugo področje v okviru iste mestne uprave. Torej, s pritiski na mestne uslužbence se bo nehalo, predvsem pa od njih zahtevalo, da delajo predvsem v skladu z zakoni in pa etiko. Naj se dotaknem v tem okviru področja javnih naročil. Razpisna dokumentacija, ki jo pripravlja Mestna občina Ljubljana, mora postati kot priložnost, ne pa kot največja ovira za prijavo na različne razpise. Verjetno je zdaj že kar vsem precej čudno, da večina razpisov dobi občinski hišni gradbinec Gradis G. Po moji oceni pa je ravno za zagon gospodarskega cikla potrebno si zadati cilj, da se lahko na razpis prijavi kar najširši krog potencialnih ponudnikov, seveda, če izpolnjujejo za to predpisane pogoje. Vendar pa zopet pogoji morajo biti primerni projektu in ne za neka manjša dela razpisati take pogoje, da se ne more prijaviti nihče od malih ali pa srednjih velikih podjetnikov oziroma samostojnih podjetnikov. Drugič, investicijo pod mojim vodenjem bomo začeli le, če bo študija o upravičenosti in pa donosnosti projekta to upravičevala. Namreč ne sme več prihajati do tega, da se objekti svojim delovanjem finančno ne pokrivajo, pa bi se morali, to pa potem predstavlja izjemno breme za občinski proračun. In tretjič, vzpostavili bomo okrepljeno sodelovanje med občino in državo, torej med uslužbenci mestne občine Ljubljana in pa tudi uslužbenci na državni ravni. Ravno preko sinergijskih učinkov bomo lahko bolje in uspešneje črpali evropska sredstva in pa sodelovali na velikih infrastrukturnih projektih, s katerimi v Ljubljani že predolgo čakamo. To je, naj omenim, samo poglobitev železnice in pa v tem kontekstu tudi končno pospešek pri projektu prenove avtobusne in pa železniške postaje. In tretja točka v okviru prvega kroga, torej najzadovoljnejšega meščana v regiji, cene javnih storitev morajo postati konkurenčne. To pomeni, da morajo biti cene primerljive glede na kupno moč prebivalcev, Ljubljančanov, ter pa tudi primerljive za ostalimi mesti. Drugič, prekiniti je potrebno s prakso izčrpavanja javnih podjetij in predvsem zagotoviti, da se denar z položnic namenja izključno za dejanske stroške, za vzdrževanje in pa modernizacijo sistemov. In tretjič,
dolga v mestnem proračunu se bomo lotili tako, da se bomo držali fiskalnega pravila, porabiš toliko, kolikor imaš, manjkajoča sredstva pa bomo nadomestili z boljšim črpanjem evropskih sredstev, predvsem pa za racionalizacijo dela mestne uprave in pa javnih podjetij. Tu mislim predvsem, če en segment dela že javno podjetje, ni potrebno, da usporedno ta segment ali področje dela se opravlja tudi v okviru same občinske uprave. In pa naj omenim, prenehalo se bo prakso nakupa najrazličnejših računalniških programov in aplikacij, ki so izjemno drage, povrhu tega pa še ne služijo namenu, zaradi česar so bile pravzaprav kupljene. Drugi segment je najpametnejše mesto v regiji. Ljubljana naj postane najpametnejše mesto v regiji. Skoraj vsa mesta, občine, tudi regije, torej tudi Ljubljana, želijo postati pametna, smart mesta v tehnološkem pogledu, v razvojnem in pa tudi v upravnem smislu. Malo pa je takih, ki si želi povezati tudi fizični pa socialni kapital v eno. To pa je potrebno ne samo zaradi razvoja boljših storitev in infrastrukture, ampak tudi predvsem zaradi ustvarjanja skupnosti. Najmanjši problem, ki ga ima posameznik, postane naš skupen problem in le na ta način moramo pristopati z javnimi sredstvi pri izvedbi projektov. Mesto pa postaja pametno, ko je sposobno reševati težave za uporabo novih tehnologij. Drugače povedano, predvsem mora zadovoljiti potrebe meščanov. Tu želimo iti korak naprej, pogledati tudi desetletje naprej, predvsem s prilagoditvijo občinskega prostorskega načrta in pa pripadajočih aktov bomo poskrbeli za nastajanje mreže pametnih parkirišč s priklopi za polnjenje električnih avtomobilov na osnovi javno-zasebnega partnerstva. To sodi tudi v naš segment elektrifikacije prometa v mestu. To vrstna infrastruktura, ki sem jo omenila, pa bo v prihodnosti predstavljala pomemben dejavnik tudi pri regulaciji pametnih energetskih omrežij. In seveda vse te informacije bodo povezane in dosegljive preko spleta. V okviru tega segmenta bomo poskušali vključiti van tudi ostala mesta in izražen bo gotovo interes avtomobilske industrije in tudi organizacij, ki se ukvarjajo s turizmom. Nadalje, v okviru najpametnejšega mesta v regiji bomo razpisali projekte, ki bodo tehnološki napredek izkoristili kot priložnost za nove vsebine in priložnost za druženje. Sami lahko spremljate, da idej je veliko, pomagati pa jim je potrebno pri njihovi uresničitvi. In tretjič, uvedli bomo tudi široko pasovno brezžično omrežje, preko katerega bodo brezplačno dosegljivi vsi potrebni podatki o javnih storitvah, v projekt pa pritegnili tudi Holding Ljubljana v smislu potreb prenosa merilnih podatkov. In naj se dotaknem tretjega področja, najodprtejše mesto v regiji, negativni demografski trendi, staranje prebivalstva, oteževanje dostopa do stanovanj, vse to povzroča danes selitev družin iz mesta na periferijo. In pa to posledično povzroča tudi praznjenje stanovanj, predvsem pa praznjenje prestolnice. Demografski trend ima svojo vztrajnost in čeprav se je po letu 2007 obrnil navzgor, je dostopne enostavne reprodukcije še daleč. Vidimo tudi, da se posamezne panoge srečujejo z deficitarnimi poklici, predvsem gre za tehnične poklice na vseh stopnjah, od nižje kvalificiranih, se pravi varilci, strugarji, do visoko kvalificiranih inženirjev.
Problemi so, vsi vidimo, na področju zagotavljanja osebja, zdravstvenega osebja, od zdravnikov do medicinskih sester. In našteta dejstva kažejo na to, da je potrebno preprečiti po eni strani beg možganov, po drugi strani pa odpreti vrata Ljubljane. Prav je, da tudi mnoge Slovence, razseljene po vsem svetu, povabimo, spodbudimo, da se vrnejo v Ljubljano. Seveda, to ne bo nastalo samo po sebi, ampak da bomo postali bolj zanimivi, moramo najprej postati konkurenčni, tako po kvaliteti, kot tudi po ceni bivanja. Zato bomo prvič poslovne prostore, ki so v Ljubljani prazni, preko licitacije po izklicni ceni 1 evro namenili poslovnim idejam. Predvsem pa bomo konkurenčnost najema povečali tudi z znižanjem komunalnega prispevka. Ravno tako želim povečati popularizacijo znanosti v Ljubljani. V Ljubljani že obstaja in uspešno deluje hiša eksperimentov, ki pa je mnogo premajhna. Zato si bom v sodelovanju z Ministrstvom za izobraževanje, znanost, kulturo, šolstvo in šport prizadevala, da bomo odprli in pa vzpostavili center znanosti široko odprtih urad. Predvsem pa je potrebno vso pamet, idejo in energijo, ki se v Ljubljano steka z več kot 50 tisoč študenti, ki jih imamo tukaj, ravno tako pametno uporabiti. Drugo, z aktivno udeležbo na nepremičninskem trgu bomo spodbudili oblikovanje tržnih cen stanovanj, ki bodo bolj usklajene tudi skupno močjo prebivalcev. Naš program zajema in tudi vzpostavitev fonda najemniških stanovanj, s čimer bomo z ugodnimi najemninami mladim družinam, mladim parom omogočili dostojno življenje za prvih nekaj let. Predvsem torej spodoben začetek in tistim, ki si želijo individualne gradnje, tudi omogočili dolgoročni najem mestnih zemljišč. In tretje, vsi si želimo čim več otrok, čim več otroškega direndaja, hkrati pa seveda je to naša dolžnost in pa odgovornost, da zagotovimo dovolj mest v vrtcih. Predvsem bomo zagotovili mesta v obstoječih objektih šol, kjer so te možnosti in pa tudi v drugih poslovnih prostorih oziroma prostorih, ki so v lasti mestne občine Ljubljana. Nemudoma pa je potrebno spremeniti diskriminatoren odlok o kriterijih za sprejem otrok v vrtec tako, da bodo vsi imeli enake možnosti. Torej, naj zaključim s tem delom. Vetra ne moremo spremeniti, lahko pa obrnemo jadra, so besede, ki jih je pred dnevi izrekel Kofi Annan na mirovnem posredovanju v Siriji. Če nadaljujem s to mislijo, torej s plovbo, lahko trenutne krizne čase poimenujemo viharni časi in v takih časih je potrebno imeti dobre motorje, torej pamet, potrebno imeti dovolj goriva, voljo, potrebno je imeti odlično skupino in pa dobro vodjo. In to smo, to skupaj predstavljamo. Nihče nam ne more očitati samopašništva, razsipništva, netransparentnosti, korupcije, kar je velikokrat slišati, ko beseda nanese na vodenje Ljubljane. Svojo kandidaturo Ljubljančanom dajem izbiro za odločitev med obstoječim kvazi kapitalizmom in pa avtokratskim vodenjem in med tistim, kar ponujam sama, torej demokratično vodenje, predvsem pa naj bo osnovno merilo zadovoljstvo Ljubljančanov.